Kako zelo pomembna je naša črevesna mikrobiota za naše zdravje, nam bo danes pojasnila zdravnica in bioresonančna terapevtka Darinka Strmole. Doktor Strmoletova, nam lahko na kratko poveste, kaj je to mikrobiom oziroma mikrobiota? Mikrobiom je populacija oziroma zbir mikroorganizmov, ki naseljujejo našo kožo, naše sluznice in naše telesne votline in po definiciji tudi njihov genski material. Mikrobiota so pa samo ti organizmi, označeni mikroorganizmi. V resnici se pa v praksi uporablja skoraj identično in se je ta razlika izgubila, tako da rečemo mikrobiota ali mikrobiom. Zelo zanimivo področje je ta mikrosvet na in v nas. Ja, te drobne bakterije so naše velike pomočnice in pravzaprav prva obrambna črta, tako na koži, na sluznicah, ker, tako kot sem že rekla, jih je pa večji del v prebavnem traktu, pa pomagajo prvenstveno pri dobri prebavi, pri resorpciji in metabolizmu določenih vitaminov in mineralov, tudi kalcija, vitaminov predvsem iz skupine B, vitamina D, to se pravi, kako se vitamin D metabolizira potem v telesu, tudi pomagajo pri resorpciji in pri sintezi določenih aminokislin, imajo veliko vlogo pri moči imunskega sistema. Mnogi znanstveniki pravijo, da je več kot 80% moči imunskega sistema odvisno od uravnotežene črevesne flore. Potem imajo močen pomen pri vlogi oziroma pri oblikovanju vnetnih mediatorjev v telesu, pa tudi zaviranju vnetja, uravnavajo imunski sistem. Potem imajo možnost aktivirati oziroma ne aktivirati naših genskih zapisov, odvisno, to se pravi, imajo eno posebno moč, da tudi če imamo neko predispozicijo morda za gensko bolezen, da se morda ne bo razvila, ali pa da se bo ob porušeni črevesni flori prej ali pa bolj izrazito, kot bi se sicer. Pravijo, da 90% bolezni kroničnih je povezano z to našo mikrobioto. Tudi z kožnimi vnetji ali pa s kakšnimi vnetji zunaj našega telesa si lahko pomagamo z zdravimi mikroorganizmi, da bi jih lokalno nanašali, ampak seveda zdravimi, ne. Za črevesno floro je pa izjemnega pomena, da je to ravnovesje oziroma pravo razmerje za pravi organizem vzpostavljeno čim več časa. Če bo tako, bo tudi imunski sistem z veliko verjetnostjo dobro deloval. Kaj vse pa lahko poškoduje našo mikrobioto? Ti mikroorganizmi znotraj in na nas so zelo občutljivi in imajo drugačen genski material kot naše celice in jih marsikaj lahko uniči. Vsem je znano, da antibiotiki uničijo črevesno floro. Pogosto pa pozabljamo, da tudi konzervansi imajo zelo močan vpliv, ne samo na bakterije v shranjenih embalažah, ampak tudi na naše črevesne bakterije. Potem klorirana voda, elektrosmog, ki ga je vse preveč okrog nas. Potem različna zdravila, tudi statini, tudi analgetiki, hormonska zdravila, kortikosteroidi imajo zelo, zelo močen vpliv, uničujoč na te zaščitne mikroorganizme, ki so znotraj nas. Potem pa tudi način življenja, pomanjkanje spanja, vsekakor hrana z dodatkom procesiranih sladkorjev, vnaprej pripravljena hrana, hrana z malo vlaknin, zelo ogroža našo črevesno floro in prej hrani škodljivce črevesne flore, pa tudi naše škodljivce. Potem stres, premalo spanja, kajenje, gensko spremenjena hrana, vse to so dejavniki, ki iz dneva v dan
malo po malo, ampak zelo učinkovito uničujejo te mikroorganizme, ta naš mini vrtek, ki nam pomaga k preživetju. Porušena mikrobiota pa vodi v različne bolezni, kaj ne? Ja, več kot 90% bolezni je po mnenju raziskovalcev povezanih z porušeno črevesno floro. In največkrat vemo, da porušena črevesna flora vodi v bolezni prebavil, tudi nevrološke bolezni, potem alergološke bolezni, kožne bolezni, te pogosto srečujemo v povezavi z porušeno črevesno floro pri vseh starostnih obdobjih, potem avtoimune bolezni, onkološke bolezni, tudi pri veliko zelo težkih nevroloških boleznih je uravnovešenje črevesne flore pomaga k izboljšanju stanja. Vemo pa, da lahko tudi kakšna mentalna stanja ali pa depresivna stanja, anksiozna stanja, lahko se jih znebimo, če poskrbimo za zdravo črevesno floro. Skratka, zdrava črevesna flora pomaga k našemu boljšemu delovanju celotnega organizma in odpornosti. Kako pa lahko podpremo črevesno mikrobioto? Ja, najprej z zdravo, raznovrstno, živo hrano, ki vsebuje dovolj vlaknin, torej sveže zelenjave. Potem z uporabo oziroma z uživanjem sadja in oreščkov, tudi žit, polnozrnatih, ki vsebujejo veliko polifenolov oziroma tudi antioksidantov. Skratka, zdrava živila z eno besedo. Fermentirana živila, kot je kislo zelje, kisla repa, ki jo poznamo v naših deželah in je zelo hranljiva hrana in bi morala biti večkrat v naših jedilnikih, predvsem v surovi obliki, lahko zelo obnovi našo črevesno floro. Ko pa ne gre, si pa v današnjem času lahko pomagamo tudi z probiotiki, kot rečemo, to se pravi z živili oziroma prehranskimi dopolnili, ki vsebujejo te žive bakterije in pomagajo v krajšem času obnoviti našo črevesno floro. Pomembno je, da izberemo dober probiotik. Naj bi vseboval vsaj 10 milijard živih bakterij v dnevni dozi in naj bi imel čim več različnih sevov, vsaj tistih efektivnih mikroorganizmov, o katerih sem prej govorila, ki jih ima vsak od nas okrog 40 do 47, da bi zagotovil, da bi se razvijale tudi tiste drobne vrste sevov, ki jih je v majhni količini, ampak so za vsakega posameznika lahko pomembne. Naj omenim, da je zelo pomembno, da nosečnice in doječe mame zelo skrbijo za svojo črevesno floro, ker s tem dajo zelo dobro doto svojemu otroku. Vem, da multi-M-ferment vsebuje kar 31 različnih sevov. Lahko malce več o tem poveste? Ja, multi-M-ferment je zelo dober posnetek sestave naše mikrobiote in je zato odličen nadomestek oziroma odlično živilo, ki nam lahko v krajšem času obnovi črevesno floro. Je v taki obliki, da se bakterije lahko ustavijo tudi znotraj našega prebavnega sistema in potem zagotavljajo, da se črevesna flora obnovi in stabilizira. Poleg tega pa vsebuje tudi številne polifenole in antioksidante, ki pomagajo k obnovi črevesne sluznice. Lahko jih uporabljamo kurativno, to se pravi takrat, ko se nam črevesna flora sesuje, ali pa tudi preventivno, dvakrat na leto, 2 do 3 mesece, približno 20 mililitrov na dan, razredčeno v vodi ali pa kar tako in popijemo počasi po požirkih, da obnavljamo tudi in obnovimo floro tudi v ustih in v zobnih žepkih
in naredimo za svoje zdravje še veliko več. Doktor Strmoletova, najlepša hvala za vse te res koristne informacije. Z veseljem.